Res je, ljudje so prestrašeni, ne upajo se prijavljati, pa tudi vidijo, da ni nekih učinkovitih ukrepov in nekako že kar obupujo. Mm-hmm. Vsaja škoda, ki jo povzročajo Romi na poljih, na travnikih, grožne, mm-hmm. kurjenja, skratka, cel kup zadev je, tudi iz Dobruške vasi imam informacije, ljudje si praktično ne prijavljajo, ker vidijo neučinkovitost. Policija pač nekaj naredi, vendar končnega efekta ni.